Akcja. Hollywood pri nas. Filmska produkcija, oziroma morda bi lahko govorili tudi o industriji, cveti. Ali pa je v zatonu. Na to lahko gledamo tako ali drugače, odvisno od tega, koga vprašate. Profesionalci iz domačih logov nam na leto ponudijo kar nekaj novosti. Naj si gre za televizijske nadaljevanke ali celo večerne filme, ki jih lahko gledamo v kinu, vsi imajo isti cilj. Narediti izdelek, ki ga bodo ljudje gledali oziroma sprejeli. Nekateri se ob tem utopijo v navalu umetniškega navdiha, spet drugi se produkcije lotijo zelo preprosto. Tako da končni izdelek razume tudi gospa na robu države. Ko beseda nanese na denar, debat ni konca in konca. A so tudi takšni, ki jih slednje ne zanima preveč. Vsaj v začetni fazi ne. Skupina entuzijastov se je odločila posneti film. Kamera je domača in je še pred kratkim svoje poslanstvo opravljala na družinskem dopustu. Največ se bo snemalo podnevi, tako da ne bo potrebno dodatno osvetljevanje. Zvok se bo snemalo z mikrofonom enega od kolegov. Igralci in ustvarjalci se v večini poznajo. Da bo zadeva vsaj malo profesionalna, so ustanovili društvo Kuši Divizija in potem se je začelo. Darko naj bi bil glavni, režiser in scenarist, ki ga morajo ostali poslušati. Tu so še njegova desna roka, tajnica filma Mateja, snemalec Aljaš, frizer Uroš, Urban in Rok, ki poskrbita za vse ostalo. In ne nazadnje je tu še direktor filma Saša. Po ideji, ki si jo je zamislil Darko, naj bi v filmu sodelovalo 11 igralcev. Vsi so amaterji, vlogo očeta in mame pa sta prevzela Miran in Mojca, ki sta bila izbrana na audiciji. Tako kot vsi ostali. In vsebina filma, zgodba o odvisniku, ki se konča tragično. Za ekipo je že nekaj snemalnih dni in začetne težave so odpravljene. Danes je sobota in na vrsti je 35. snemalni dan. Že zgodaj zjutraj se snovalci filma zberejo pri Darku doma. Zdaj na vrsti to, da bomo naložili stvari na naš prikolico. Ne? Naša pridna ekipa že nosi te klopi in mize. Tu lahko vidimo, da se loži ser pomaga tukaj. Zgodnja jutranja ura je vzrok, da nekaterih še ni na dogovorjenem mestu. Mateja situacijo rešuje sproti. Aha, mi smo še pred gasilskim, tako da lahko kar sem pridete. Ok, dio. Pa, soboto se snema, v petek se navadno ven, ne. Raje dolgo spimo, pa... No, se ni nekaj problema navadno, pa pač čas je nekaj par minut počakati, ne. Pa en zamodi, pa drugi zamodi, ne. Pol pa malo ne volje, ampak v glavnem zadeve vedno steče, tako treba, ne. Smo v glavnem... Več ali manj smo odgovorni, pa se držimo teh rokov časovni, tako da zdaj se ti klapa, tako treba, ne. Najboljšo besedo ima pa recimo v tem primeru, lahko rečemo naša Mateja, ki je tu ena od organizatork, naše društvo, pa seveda Darko, ki je režiser, ne. On je tisti, ki mora vedno vse klapati, ne. Zdaj pa, ker pač Mateja malo starejša, da ima malo bolj oster zvok, bom rekel temu, ne. In jo potem malo bolj resno jemljo, ne. Cilj snemalne ekipe so zapuščeni mestni zapori. Oprema je, tako kot na vseh snemanjih dosedaj, naložena na prikolici domačega gasilskega društva. In še preden bodo odvili prvi električni podaljšek, je potrebno prostore še enkrat pregledati in se odločiti, kje in kako. Vsaj na začetku zgleda, kot da ima organizatorka Mateja največ dela. Darko je tisti, ki določi sceno, ki jo tudi bolj ali manj pripravi, jaz samo včasih tu pa tam kaj na realna tla spustim. To je to. Naposled se začne postavljanje opreme. Tukaj pomagajo vsi. Tja dol, tja, tam imamo najmanj zdaj za načetko možlo, ok? Eno mizo tja, ono drugo mizo imamo, samo tu postavite, tam pa prije televizija pa ona oprema gor, ok? Nekaj, pa, gre. Pa tur ti, kamero potlaj, tam nam ti šlo. Gre. Tudi igralci so prispeli na prizorišče snemanja. Osnovna navodila jim poda kar Mateja. Servus.
Bota šla naprej v masko, gre ta naprej noter pogledat. Kje bomo noter? Tam noter, tu so zaklenili. Servus. Lahko gremo kar noter pogledat? Ok, pejte. Da, poglej si. Gre skozi? Tu lahko nekam ne morem iti, ne? Tu? Tu lahko greš, tu zrav. Ti boš imela zapač, ker se naš mogla k njemu nekam stisniti, ali pa se vse sknjeva, boš tu čakala. Tak, ko sem jaz zdaj. Ok? Med brskanjem po ne preveč referenčni lokaciji mesta, tudi ekipa naleti na presenečenja. O, fuj. Kaj praviš? Fuj. Ona namreč... To bo tako obrevecije, da nam... Ona namreč meni pomaga pri realiziranju scenarija, pa pri prostore išče za snemanje in ostale stvari. Ja, ona ne, in mi ful pomaga pri tem, ne. Teda meni... Ublaži delo, ne? Ker imam dosti dela že z režijo in z ostalimi. Tedaj prijte sem pa si tu pogledajte, kak te imeli kamere, ali jaz? Ne, neka sem dres začela. Resna Matejina grožnja umiri ekipo. Tudi nas postane malo strah, a na koncu se izkaže, da ni tako hudo. Jaz sem samo tisti glas razuma tu, ne? Ki včasih kakve Darkotove nore ideje, ki jih ima, ga malo na realna tla postavim, ne. Zdaj recimo tu bo problem, ne. V scenariju je napisano, da Katja najde Tomija in se Tomi ne zbudi, Tomi, Katja poskuša Tomija odpeljati ven, ne. In Darko ima idejo, da Tomi je tu bolj ali manj nezavest, ne, in ga Katja tu počaka, da se vsede k njemu in ga počaka. Zdaj ne vem, kje bo Katja sedela, ne. Ampak Darko hoče osko sobo, vredno. Problem je, ker so nam, ko smo lani snemali tu v zaporih, smo z one strani bili noter, ne. Zdaj smo pa ugotovili, da so gor dali ključanco in ne moramo not. Tako da nismo vedeli, da bomo mogli na novo iskati to sobo. Da bi bili kadri kar se da zanimivi, si je snemalec Aljaš omislil dvigalo. Neke vrste mehansko roko, na katero je pritrjena kamera in ki se v žargonu imenuje kran. Zdaj moramo to obtežiti, zaradi momenta, ki nastopi tu, ne, da lažje dvigujemo pol, na oni strani doli prije kamera, da v bistvu s tem lahko delamo stopinske kote, pa dvigujemo kamero, ne, pa, pač se tu dogaja na višini. Ne. To smo tako naredili, bolj improvizirano, vse doma, tak na hitro, to ni nekaj, bog ve kaj, samo tako, za nas je čisto dovolj, tako da to imamo, tako da, zato. Zdaj to obtežim, prije je kabel tu, še moramo gor namestiti televizijo malo, za direktni prenos, da lahko vidiš posnetek sproti, ne, kaj se dogada, ne, nas lepo delaš, tako da, to je to, ne, za enkrat. To sem jaz sam naredil, jaz sem enkrat na lento sem vijo, kako so to imeli tam narejeno, kaj imajo tam, na glavne modro so imeli, pa sem vidio, kako imajo to narejeno, te pa sem tako narejal, čisto, na hitro. To tako, v dveh urah smo to naredili, ni bilo nekaj problema. Televizija me tu dala ob strani, gor. Sem jo jaz prefiksiral, vse ono škatla je v avto, pa to. To boš ma gor? Pa ja, pa se to toliko, kaj vre je, toliko, da je, razumeš, dosti lažje gre, ne, to. On je boš dal gor še, malo? Ja. Kjer so noter, avto? Ja. Tada, to je to za en grad. Daj še mu ni po žico. Kaj? Ne, ker pokoj grem dol, se moram jaz dol tudi skloniti, ne? Moram tu vam skozi na isti višini. Zdaj bom po žico samo. Mirjana s filmskim imenom Katja je prva sedla na maskirni stol. Uroš, zatopljen v svoje delo, se ne pusti motiti. Ne le igravke, tudi igravci pridejo na vrsto. Medtem se je tudi Mateja tehnično opremila. Zdaj jo slišijo vsi. Lahko gremo po elektriko. In potem mora direktor filma urediti elektriko. Zato se je dogovoril kar pri bližnjem sosedu. Dobar dan. Se spomnite, mi smo za elektriko prišli, ne? Kako se nam razmenili zdaj, pa te tak? Pri okno? Dolje boste prišli? Super, dobro. Urejeno. 100 metrov kabla bo potrebno, da bo vtičnica na lokaciji snemanja uporabna. Ja, z elektriko je vedno problem, ne. Tam, kjer snemamo, ker je malo temnejši prostor, radimo reflektorje.
in potem se moramo vedno zmeniti ali z nekim podjetjem, ki je v bližini, ali pa s kako fizično osebo, torej sosedje. Ne. V tem primeru nismo imeli sreče z podjetji, ki delujejo v bližini in se zmenili kar z sosedom, ki je bil zelo prijazni in takoj ponudil pomoč. Kot ste videli, smo zdaj tudi potegnili kable in kmalo se lahko začne snemanje. Snemanje se bo pričelo takoj, ko bo vse pripravljeno. O detajlih se je potrebno dogovoriti, želje uskladiti z možnostmi. Naposled lahko namontirajo tudi luči. Velič. Alo. Kaj je? Ne, ne. Nekoliko? Čekaj, sam malo. Tako, cena bo da. Kaj? Temno, ne? Dark, ne? Tu mi je še samo malo bolj po temni, še. To mi je presvetlo. Ja, stoj. Ja. Po temnim, ja. Ja, še pa bomo. Gor mi na bilo mi daj. Malo više, tako oni kot mi daj. Tak. Pogleda, ali? Tako pogledaj. Ne, ne, to še mora biti bolj temno. Dobro, če tu nimaš presvetlo, da ne, tam nimaš pogledaj. Televizijo, gledaj, ne, v kamero. V kamero, nima televizije, veri svetlo vam. Ja, no, ne, ne, televizijo, pogledaj. Ja, dobro je. Ja, dobro, dobro. Maš vredi. Kaj imaš na leto? Vse je pripravljeno in snemanje se prične. Kamera, zvok in akcija! Tomi! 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 Kaj delaš tu? Kaj imaš to? Fuck! Tomi, zdaj zbudi se, prosim! No, kaj delaš tu? Zbudi se! Ok, stop! Na samem snemanju se dogodki odvijajo hitro. Vsak mora postoriti svoje. Zgodbo ima v glavi le režiser in scenarist, ki so ga ljubkovalno poimenovali Berlingo. Drugi pravijo, da si je to ime izbral sam. Zakaj tako, tudi nam ni zaupal. Zagotovo vemo le to, da avtomobila z istim imenom ne vozi. Čez nekaj dni se ponovno povabimo v goste. O čem torej gre v filmu? Naslov filma je 16.57, torej čas nekega dogodka v samem filmu. Scenarij ne govori o... Sam scenarij govori o drogah, ne? Samo v scenariju niso droge predstavljene posredno, ampak so skrite v ozadju tega in bolj prikažemo v scenariju dogajanje, kake so posledice jemljanja drog v družini, odnosi potem celotne familije, konec koncev tudi punce in ostali dejavniki tudi v družbi. Ne. Zdaj v scenariju sta vpleteni dve zgodbi, ne. Je predstavljen glavni junak, je starejša oseba, ima že službo redno in podobno. Medtem, ko smo tudi predstavili mlajše osebe, ne, še šoloobvezne in podobno. Ne. In tako da nekako linearno teče ta obidve zgodbi in se prepletata. Ne. Glavni igravci, ne, so večino so amaterji. Ne, in delam v scenariju na tem, da je improvizirano veliko stvari, ne, na samem snemanju in podobno. Kajti ne morem si privoščiti zdaj veliko govornih vaj, veliko bralnih vaj in podobno pred samim snemanjem. Enostavno ni cajta, igravci niso plačani in pač delam na tem, da sem izbral take igravce, ki znajo dobro improvizirati svoj zadevo in se dobro živeti v to vlogo, kaj jo imajo. Ne. Ponovno na snemanju. Danes je zadnji delovni dan, ko bo ekipa še skupaj. Nato bo film dobival končno podobo v montaži. Tako kot zmeraj se tudi tokrat zberejo zgodaj zjutraj. In kako so igralci sploh postali igralci? Prijatelji smo se pogovarjali, pa je bila audicija, pa sem rekla, dobro, te bom pa probala. Pa bom šla na audicijo, pa bom videla, kaj bo. Čist tak, pa še s prijatelji smo se dogovorili, skupaj smo šla z enim prijateljem. No, ne, pa z enim prijateljem. Pa smo prišla tja, pa smo imeli par takih scen, ki bi jih naj odigrali, ne.
pa smo rekla, bomo reči, mi dva improvizirala, pač čist nekaj svojega smo si izmislila, pa je bilo kar kul, ne? Tako da smo tisto odigrala, pa smo nam poklicali čez par dni, pa smo bilo pa pač sprejeto. Ne? Več kot je ljudi, več je tudi problemov. Vsi zmeraj niso razpoloženi, tudi volje včasih zmanjka. Ja, tak, se prišlo do kakih nesoglasij, pa do tega samo, ko nazaj pogledaš, pa je bilo super. Fajn smo se imeli, dosti smo doživeli. Ne vem, fajn je slike za nazaj pogledati, pa čeprav tisti najbolj naporni dnevi so zdaj najboljši, ko nazaj pogledaš. Najbolj smešni pa vse. Preteklih snemanj se Mirjana še posebej rada spominja. Svojo ljubezen je z iskricami v očeh spoznala prav na snemanjih. Sprva je bila vse še dobro varovana skrivnost. Kasneje so to začeli opažati tudi filmski kolegi. Ko ji povemo, kaj se šušlja, se ne znajde v zadregi. E pa seveda. Koliko resnična je ta ljubezen? Dva, zelo! Koliko je finca. Je, resnice samo v filmu tu je en taki kader. Čeprav prvo je bil mišljen, ko še nismo bila par, da bo samo taki poljubček, ne? Pa še to smo mislili, jo, koliko te boma to, ne? Popa se je krej režiser odločil, da bo malo več, tak v pojsli pa to posnela. Pravi seks ali je glava? Pravi seks pred kamerami, pa to že ne. Ne, ne. Čisto tako je bilo vruče, je bilo vse bilo naporno, pa ni bilo, niti ne, kaj? Niti ne moglo biti seksa, ne? In kaj na vse skupaj pravi fant? Odpeljte me čez lužo. Hollywood. Morda kdaj drugič, Gabriel. Zakaj so njegove želje prav takšne nam noče zaupati? Ko nam situacijo pojasni Mateja, že bolj razumemo. Včeraj je ekipa, razen odgovorne mene, šla malo ven, pa malo predolgo bila zunaj, ne? Ja, in so danes vsi po vrsti zaspali. To je to, pa mrzla kot pes. Šef je nagovoril ekipo, da je šla rad včeraj ven. Jaz sem povabil, da si pridem, da gremo na pijačo. Sada pa, če se ne bo dolgo, jaz ne morem pomagati, ne? Jaz sem šel do prava, če sem spati, ne? Scenarij je napisan in če tudi si Darko privošči mala odstopanja, so mu popisani listi papirja v veliko pomoč. Zraven tajnice seveda. Odmar? To je vina. Naran, koliko? Ja, vidiš, da se ena nekaj si pa lepo zabila, ne? Ja, pa nisem jaz pozabila, jaz sem ti to že povedala na sestanku. Jaz nisem kriva, če si ti nič ne zapomniš, pa če si nič ne zapišeš. Imam rokovnik. Ja, imaš rokovnik, jaz sem je bilo še fajn, da kaj not napisa. Amaterski igralci, ki nimajo filmskih izkušenj, pravzaprav skoraj ne vedo, kako bo na koncu vse skupaj izgledalo. Darko si poskuša situacijo zamisliti na ekranu. Na to sledijo napotki kolegom. Ja, tak to začni počasi upočasnjevati avto, potem vedno bolj razumeš, ker te bom z roko, da potem šel točno pred tvoje avto, skoraj pred čip, ti bo šel, ne, razumeš? Tako malo bolj počasi, potem se skupaj. Tako smo zadnjič naredili. Tako smo zadnjič naredili. Ne, samo zadnjič smo z roko tudi kadeški delati, razumeš? Pa zvok je bi malo slabo, zato ga zaponavljamo. Ok? Tako nijem deset, pa nič, ki se pripelje. Ne, ne, not nijaš nič, ne, samo. Pa niti muzika meniš nja meja, okej? Okay? Me je za muzika tudi, pa fakt. Ja, bližni kader. Se v živeci nijaš kaj pač... Po napotkih režisera se delam, ne? Da pač... En drugemu pomagamo nekak... Pač nekaj bluziš, ne vem, čist tak, ne? Zdaj niti ne vem, kak to zgleda. To vse vidimo na filmih, recimo, ne? Snemanje se začne. Pred tem še nekaj obveznih opravil. Halo, daj pripravite, zdaj no. Pa telefone na tiho. Čaka, no, da si čik prižge pa to. Kamere so pripravljene, režiser usmerja promet. Okej. Kamera in akcija.
Ok, stop. Kak je bilo? Bo? Bo sledek zapravi? Ja. Še ga najkrat, rezerva. Gremo, dobro, še enkrat. Ok. Daj, daj, ker postavi kamero tam. Eno z rezervo, samo to postavimo, ti gremo v tem samo kamere sem dat. Do sem, jaz le še stop, te pa gremo kamere sem dat, ok? Samo da imam še en toti posledek. Ja, daj, ta malo. Zdaj gremo, zdaj gremo. Zdaj loviš mi samo Bekija, ok? Viš drugega. Beki, zdaj mi izstopi iz avta spet pa idi, ok? Prosim. Potem pa kar špilaš naprej, tisto, kar imaš vlogo, vse si dobro. Prosim. Majhen problem se pojavi pri sceni, ko glavni igralec kupuje drogo. Pozabili so na pomemben rekvizit – denar. Sedaj bodo vsi iz ekipe morali pobrskati po svojih žepih. Darko prispeva skoraj pol. Vene, kosov. Boži 4 euro? Ne, vene, kosov. Jaz bom 4 pauza, tega znam. Ne, pol prešteje. Lago, ti bo dam 2. Je pa dajte skup spakle, 10 euro, ne? Daj te, 10 euro. Jaz bom 4 pauza. Daj 3, celo. Daj 3. Ok, se tam da tako štejo, pa vreko, ok. 4 pa pauza je moj, ne? Jo. Ostalo je 7 pa pauza je pa moj, ne? Režiserjeve želje, da naj bi pogled kamere bil od zgoraj, bodo uresničene. Še največ preglavic si s tem dela prvi snemalec Aljaš. Po nekaj minutah dela nam še zmeraj ni jasen njegov načrt. Ni ravno običajno, da bi nekdo s selotejpom prilepil majhen monitor pod stojalo. Naposled idejo le razumemo. Dela televizija? Ja, zdaj več ne. Ok, kaj imamo, zdaj stopi. Fuka. Zdaj dela? Zdaj dela. Ah, kabel fuka. Ok. Zdaj dela. Malo drkaj. Kaj zdaj? Daj no, daj. Še ne zdrme. Čaki. Zdaj, vidiš, zdaj pa že dela. Dela. Oj, spodnija, možeš da spet ne. Malo ti malo, drži bolje. Gor. Ne, ne, sve. Zdaj dela. Zdaj dela. Dela. Ja. Bolj tak, ne. Bolj skače. Ok. Želam bo. Kamera in akcija. Ok, stop. Katastrofa. Zvok? Ja, tipa... Tvona ima dizlačino tam, gospod. Ne, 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 kulo se je ono, se je kulčilo, auto se je bolj kulo pomembno. Pa ti jaz mislil, da bi spodi dal, da bi lahko šel dalje. Multikultivator. Če moramo še nekaj zle auto, ki je auto, ki je lepo, že prosim. Paketke. Dobri, tam nekaj, zdaj, ne? Ne treba. Ok. Skladi, zaključili smo za danes, ne? Provaj, na nito si da malo. Tu je čipno. In tako smo ferti. Hvala. Silec, ti imaš, s kom imaš ti? Kaj? Ti pa je? Snemanja so končana, toda to ne pomeni, da je dela konec. Na montaži bo film postal zares film. Čez nekaj tednov se druščina in še nekaj kolegov zberejo na priložnostni zabavi. Film je dokončan do te mere, da si ga lahko ogledajo. Darko pravi, to je le demo verzija. Potrebno je poskrbeti še za detajle. Po 7 mesecih je organizacijski del ekipe priprave pripeljal do te točke, da je na vrsti premiera. Fantje in dekleta so si za predstavitev svojega projekta izbrali najelitnejši hotel v mestu. Še tistih nekaj sponzorskih sredstev so namenili prav za zakup dvorane. Direkcija hotela je pač neusmiljena. Kar 400 ljudi se je zbralo na osrednji prireditvi. Tisti pomembni in tisti, ki bi to radi bili. Uro in 20 dolga predstava je večino gledalcev navdušila in že so se spletle naveze za novi projekt.